Sinica in taščica se mi zdi pravljica, ki lahko nagovori tako otroke, ki še ne berajo, ki pa tudi tiste, ki so začeli brati, lahko je zanimiva tudi malce starejšim. Saj po mojih izkušnjah zaenkrat so na nek način navdušeni tudi starši, z veseljem berajo. Kar mi je nekako zelo všeč, glede na to, da je to vseeno moja prva knjiga za otroke. Podal sem se nekako v neznano, sicer po res letih branja pravljic otrokova, ampak vseeno, nekako je bil to bolj poskus, kot pa, da bi že vnaprej vedel, da bomo prišli do srečnega konca. Ampak nekako se mi zdi, da govori o številnih zelo aktualnih stvareh in da je dovolj igriva in zabavna, da jo lahko beremo tudi samo za zabavo. Skratka, tudi če nam kakšen nauk uide ali pa je otrok morda še premajhen, da bi ga razumel, bo se bo vseeno zabaval. Vsaj takšna je moja izkušnja. Tako da bi bil vesel, da ta knjiga pride v roke čim več otrok in tudi njihovih staršev. Mislim, da jim ne bo žal. Če nič drugega, si bodo pa lahko pogledali krasne ilustracije. Hvala.